Z nami sta osnovna šola Ivana Groharja Škofja Loka, njihove vrste zastopajo Neža, Filip in Jernej, ter osnovna šola Jakobski dol, kjer tekmujejo Klara, Zala in Lara. Pripravljeni, pozor, zdaj! Aplauzi iz tribun. Na začetku začenjamo s postavljanjem našega lončkastega Triglava. Kako napeta tekma. Na desni strani Klara, na levi pa Jernej. Čisto izenačeno. Že je tu druga predaja pri obeh ekipah. Čisto napeto. Ja. Povsem tesno Filip je prevzel na levi strani in že predaja Neži. Ločani se dajo v rahli prednosti, toda tudi Jakobski dol se ne da in so že pri zadnji menjavi. To bo tesno, toda Ločani zaenkrat delujejo zelo suvereno. Neža že zlaga zadnjo piramido, pri zadnji piramidi pa je tudi Zala. In končani so Ločani z neverjetnim časom, prav tako čudovit čas pa tudi Jakobski dol. 2,5 sekunde je bilo razlike, ampak vseeno prvo četrtfinalno vstopnico so si prislužili tekmovalci iz osnovne šole Ivana Groharja Škofja Loka. Seveda pa en aplavz tudi za osnovno šolo Jakobski dol. Odlično so se borili, dosegli čudovit čas. 40-7-7-7, ja, 3 sedmice danes vam niso prinesle sreče. Vseeno pa čestitke za uvrstitev med najboljših 16. Med 8 žal ni šlo, ampak kako ste načeloma zadovoljni z letošnjo sezono hitrih lončkov? Super. Ja, veliko ekip se je prijavilo, tako da ste lahko že ponosni na uspeh, ki ste ga dosegli. Tako, na levi strani pa čestitke. Prva vstopnica, torej za med najboljših 8 za četrtfinale. Zdaj so cilji verjetno še narasli. Kam lahko vaša ekipa letos poseže? Po moje kar delač, odvisno je pa od tega, koliko bomo vadili. Ja, jaz vam seveda želim uspešno vajo.